Pozdravljeni v 20. epizodi vprašanj in odgovorov o uporabnosti AEQ metode. Danes bom odgovoril na 3 vaša vprašanja, ki se tičejo kroničnih težav, na katere iščete dodatne obrazložitve, dodatne odgovore za boljše razumevanje in to, da ali lahko si z učenjem AEQ metode pomagate pri izhodu in ureditvi ali vsaj izboljšanju teh stanj. Tako da bom kar začel s prvim. Imam težave z mrzlimi rokami, sploh prsti so izrazito hladni, dosti bolje niso tudi noge. Onkolog mi je dal odgovor, da je to posledica kemoterapije v preteklosti. Jaz seveda temu ne verjamem, zato se obračam na vas. Glede težav z mrzlimi rokami, recimo prsti, dosti bolje niso noge. O tem sem že govoril v parih odgovorih v dosedanjih 20 epizodah. In težava ali pa razlog za tako stanje je, da je v bistvu potreba zmanjšati raven napetosti, potencialne energije na površini telesa oziroma v teh primeru do tega, da zmanjšate napetost in sposobnost dejanj z rokami in tudi nogami v tem primeru. In na ta način pride do tega, da je ohlajena površina in zaradi ohlajene površine se tudi ta vročina ali pa vroča čustva, potencialna in tudi kinetična energija, ki pride iz trebušne votline, čez prsno votlino, čez ramena proti rokam, v bistvu zadrži v notranjosti. Dejansko je tako stanje, kot ko recimo gasilci hladijo z vodo določeno, steno ali določeno površino, da s tem preprečijo širitev požara ali pa da požar preskoči iz enega dela, recimo zgradbe ali gozda na drugega, ker na ta način ohladijo površino in ker je površina ohlajena, se težje vžge, sploh če mokra zraven, pa še toliko bolj. In tukaj je podobno, se pravi, oseba ima v preteklosti ustvarjeno ali pa prenešeno navado, da ne sme izražati skozi roke agresivna čustva, se pravi vroča čustva, energijo, s katero lahko spremenijo določeno stanje, določen odnos. Seveda pod vroča čustva spada tudi ljubezen. Imel sem že primere, ko so bile hladne roke posledica tega, ker je bila ljubezen do neprave osebe. Ali je bilo da je bila stranka že poročena, pa je se zaljubila ali pa je ljubila drugo osebo in te ljubezni ni smela pokazati, ali je pa bilo tako, da je imela vroča čustva do določene osebe, ki pa ji ta čustva ni vračala. In potem se je morala držati nazaj, da ne bi s tem naredila še večjo škodo in je mogla dejansko hladiti samo sebe, zato da ne bi skozi z roke normalne temperature določeno energijo, vročo energijo, toplo energijo prenesla iz svojega telesa v telo druge osebe. Tudi v eni od bolj začetnih epizod sem odgovarjal na vprašanje, zakaj mlade mamice, zakaj ima hladne roke, in v takem primeru poskuša mati tudi zaščititi, da svojo notranji nemir ne prenese na otroka, zaradi tega, ker je pol otrok še bolj nemiren, ker seveda tudi sami mami otežuje skrb za otroka in je otrok bistveno bolj nervozen, kot bi lahko bil. V takem primeru je skoraj vedno razlog ta, da zaradi nezmožnosti primerne uporabe
agresivnih čustev, zaradi odpora okolice, ki ne dovoli, ne prenese, ne zna delati ali pa se primerno odzvati na agresivno vedenje osebe, v tem primeru recimo, ki postavlja vprašanje, mora potem ta oseba ugotoviti, razviti ali prenesti od svojih predhodnikov način, kako to notranjo vročino, to notranjo potencialno energijo, ki nastane, ko ga nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje, zadrži v sebi in jo ne spremeni v kinetično energijo, s katero lahko pa doseže določeno spremembo. No, v enem od odgovorov v prejšnjih oddajah, kakšni so po AIQ metodi razlogi za rakava obolenja, tudi najdete razlago, da če je te potlačene energije, tega notranje jeze, besa in podobnih agresivnih čustev v telesu dovolj, pride v bistvu do tega, da se zunanji nered ali pa zunanja nemoč spremeni v notranjo nemoč, v notranji bes in v samo destrukcijo. Tako da je to take hladne roke in to, da je to povezano tudi s kemoterapijo, seveda tudi res, samo mogoče na drugačen način, kot to razloži kot recimo onkolog. Vsekakor pa ni prav, da temu a priori ne verjamete, ker onkolog se isto spozna na stvari in vam hoče pomagati, sem pač stvari videti na mogoče drugačen način, ampak vsekakor je pa neurejenost izražanja čustev in neučinkovitost uporabe čustev povezana tako z večjo verjetnostjo rakavih obolenj in s tem seveda tudi večjo verjetnostjo kemoterapije, kot tudi temu, da ima taka oseba hladne roke ali noge. Ne. Noge imajo sicer drugačno funkcijo, hladne noge v bistvu poskušajo onemogočati dober stik z preteklostjo, osebi omogočajo, da zanika stik ali pa svoj izvor, od koga izvira, kdo so bili njegovi starši, kakšni so bili njegovi starši, njegovi predniki in se mu upira, noče imeti stika s preteklostjo tako, kot jo je v resnici imel in pa z tem, da odreže noge stran od stika s tlemi in s tem zmanjša stik ali pa vpliv tav na njega, preteklosti, na njegovo sedanje življenje, lahko tudi lažje ustvari ali ohrani iluzijo, da je njegovo otroštvo bilo drugačno, kot je bilo v resnici, da so njegovi predniki bili drugačni, kot so bili v resnici in mu je tako začasno lažje, seveda dolgoročno pa pride do tega, da ker ne ve, na čem stoji, ker ne ve, od koga izvira in kaj ima v sebi, kaj ima v svoji krvi, seveda še toliko težje se potem pravilno uporablja svoje čustva in se pravilno odziva na okolico, hkrati pa tudi zaradi senzorne odtujenosti, ki jo razvije zaradi neučinkovitosti uporabe agresivnih čustev, ne zaznava, na kakšen način njegovo telo odreagira v določenih situacijah, kar pa seveda dolgoročno pomeni, da je možnost, da se v telesu nabere velika nemoč, velika potencialna energija in v bistvu odpor do samega sebe, ki lahko vodi v avtoimune bolezni, kot so rak oziroma avtoimune bolezni, za katere potrebujete kemoterapijo, zelo velika. Nadaljevanje vprašanja je, druga težava pa so sinusi oziroma vse skozi zabit nos, po domače. Sinusi kot organ služijo, sicer zdaj odvisno, kjeri so, zdaj glede na to, da imate zabit nos, so verjetno ta spodnji. Te so vezani na pravilno dihanje, na pravilno uporabo in vpliv vonja. Zdaj, taka stanja, se pravi, če ima oseba
močno potlačena in popačena čustva, ki jih ne sme izraziti v okolje, se pravi, da roke s hladnostjo dela manj potentne za vpliv na nekoga ali pa da čuti nekoga, je to pogosto povezano tudi s tem, da ne sme pravilno dihati. Zdaj oseba, ki ima zamašene oziroma skozi zabit nos, je logično, da ne more dihati skozi nos, kar pomeni, da mu ostane edino dihanje skozi usta. Dihanje skozi usta je pa takoj bistveno manj učinkovito kot dihanje skozi nos, kar pomeni, da je manj učinkovita tudi produkcija življenjske energije v telesu, zaradi tega, ker oseba, ki diha skozi usta, ima takoj nižji odstotek CO2 v pljučih in s tem ima nižji odstotek CO2 v krvi, kar pa otežuje prenos kisika iz krvi v tkiva, potem je v tkivih zaradi tega manj kisika, kar pomeni, da njihov Krebsov cikel poteka bolj anaerobno, kot bi bilo treba, in je zaradi tega manj učinkovit. In ima oseba zaradi tega manj življenjske energije, kar je pa omogoča, da ima večji nadzor nad svojimi agresivnimi čustvi, čeprav je situacija, v kateri živi, takšna, da jo precej stvari moti, ovira, ogroža ali omejuje, pa kljub temu, da jo zaradi slabše učinkovitosti dihanja, manjše količine potencialne energije in potem še izolacije rok oziroma hlajenja rok, je njegov vpliv na okolico tem primerno slabši. Pogosto je pa to povezano tudi s tem, da oseba neha vohati tisto, kar smrdi. Ker če je v okolici, v kateri živi, veliko prikrivanja, dvoličnosti, sprenevedanja, laganja, tako klasičnih kot belih laži, potem v bistvu so taki odnosi smrdijo, so sumljivi, so čudni. Lahko so se, dostikrat je tako stanje nosu povezano tudi s tem, da so se dogajale v preteklosti gnusne stvari, ali jih je oseba sama naredila sebi ali drugim, ali pa so drugi jih delali en drugem ali njemu, in to, kar se nam gnusi, ponovadi tudi smrdi, in če ne smemo od tega, kar se nam gnusi in nam smrdi, iti stran, zaradi tega, ker nas ne pustijo ali pa ne moremo iti stran, ker smo preveč od njih odvisni ali pa preveč navezani na njih, potem moramo enostavno onesposobiti čutilo vonja, zaradi tega, da lahko ostanemo v nekem okolju, kjer stvari smrdijo ali so gnusne, še naprej. Tako kot nekdo pač, ki živi zraven, ne vem, čistilne naprave ali pa kakšne tovarne ali pa svinjske farme in podobno, kjer je močen vonj, ker močno smrdi, sčasoma izgubi občutek, da smrdi, in se toliko navadi na njega, da ga pač več ne zaznava. In tukaj je tudi, mislim, da podobno stanje. Opažam tudi centimeter ali dva nižjo levo ramo od desne, je možna povezava teh težav. Ko smo delali AECO dihanje, 30-dnevni program, sem pri približevanju ram in medenice opazil, da levo stran oziroma levo ramo in levi kolk bolj tekoče približam, na desni strani pa imam dosti bolj lesen občutek. Ali to pomeni zakrčenost levih bočnih mišic? Ne, se pravi, če lažje in lepše približate levo stran, se pravi, verjetno tukaj govorite o vaji dihalno zibanje trupa. Tam v bistvu je iz tega, kak ste napisali, vidno, da je vaša desna stran bolj lesena. Desna stran je v bistvu stran, ki je odgovorna za moško vedenje, moški vpliv, kar pomeni impulzivno vedenje, bolj močna, impulzivna, oštra, vroča, agresivna čustva kot na levi strani. In to se skupaj, kar ste napisali, sovpada s tem, da pač se v stanjih, ko vas nekaj dolg časa že moti, ovira, ogroža in omejuje, vas spravlja v bes, vas spravlja v nemoč in bi moral, če bi se odzival spontano in avtentično ter iracionalno se odzvati z močnim besom ter si izboriti svobodo ali pa izboriti drugačen tretma. Tega ne naredite, ker je desna rama, desna stran lesena. Torej je spontanost in moč
gibov ali pa čustev, ki jih ustvarite z desno stranjo telesa, zmanjšana, ker seveda potem tudi paše skupaj, da stvari ne smete zavohati, ali pa nočete več vohati, stran pa ne morete iti, in da imate take roke, ter seveda zaradi take nemoči, ki je že v telo vgrajena, pa vsajena, lahko tudi pride do večje verjetnosti, da dobite bolezen, ki temelji na notranjem sovraštvu do samega sebe. Ne. Tako da to vse skupaj gre skupaj. Zanima me tudi, kakšna je možnost obiska pri vas. Pri meni obisk je tako, povpraševanje je ogromno, terminov je malo, tako da je čakalna doba precejšnja, s tem, da jaz tudi v bistvu izvajam ali pa sprejemam stranke, ki imajo težave take vrste, da jih moji učenci, se pravi učitelji nižjih stopenj, še niso sposobni reševati ali pa primerno razumeti in vplivati na njih. Če pa vidim po vaših vprašanjih, da je situacija takšna, da lahko vam kvalitetno pomagajo oni, vas napotim na njih. Drugače pa sam delam tako, da uvoden pogovor, če je res treba, ga opravimo prej. Vsekakor pa vsakem od vas, ki vas zanima ali potrebujete reševanje svoje kronične situacije skozi učenje AIQ metode, da se udeležite katerega koli od mojih programov, ker na njih v bistvu se naučite osnove, naučite se razumeti, kaj pomeni imeti senzorno-motorno amnezijo, kaj pomeni imeti senzorno-motorno odtujenost in iluzijo. To skozi vodenje vaj začutite in tudi skozi okolje, v katerem je višja čustvena zrelost, ki je na programu, se v bistvu začnete zavedati lastnih, kje imate stvari v redu urejene, kje jih nimate, in pa skozi programe v bistvu zveste o tem, kakšni ste in zakaj ste takšni, ter zakaj imate take težave, tudi dovolj, da potem individualne obravnave pri meni ne potrebujete, ali pa če jo potrebujete, je potem ta individualna obravnava bistveno bolj kvalitetna, zaradi tega, ker že veste o tem, kako ste in kakšni ste, bistveno več, in potem gremo lahko seveda v času, ki ga imamo na voljo, bistveno bolj globok, kot pa če pridete k meni na frišno, ker 30 dni ukvarjanja s samim sabo, vsak dan 1 uro na programu konkretno spremeni dojemanje, kdo sem in kakšen sem ter zakaj sem takšen, kar seveda potem tudi da več informacij in omogoča tako vam kot meni bolj kvalitetno delo oziroma bolj točno možnost, da vas usmerim k najbolj primernemu učitelju za vaše stanje. Drugo vprašanje. Zanima me obrazložitev stanja varikokele in hidrokele. To je problem na modi, s katerim sem bil lani poleti diagnosticiran. Za to stanje ne obstaja razlage vzroka in me zanima, če veste o tem morda kaj vi. Od dneva diagnoze je že skoraj leto dni in spet se mi pojavlja bolečina. Nekje sem zasledil, da je morda povezano s stresom. Variokela nastane takrat, kadar pride do pretirane razširitve ven, ki potekajo iz mod nazaj v trebušno votlino. Iz tega je moč sklepati, da ima oseba, ki ima tako diagnozo, tako težavo, se pravi razširjene vene in s tem seveda omejen pretok krvi ali pa kroženje krvi v modih ali pa med trebušno votlino in modi, v trebušni votlini močno povečan pritisk, kar pomeni, trebušna votlina je sistem, ki ima en tlak, moda so pa dislociran del, se pravi za razliko od žensk, ki imajo jajčnike znotraj trebušne votline, imajo moški glih zaradi tega, ker mora imeti, če hoče opravljati moško funkcijo,
da urejuje nered, močnejši nered in da zna in da je sposoben biti bolj močno agresiven, se pravi, da uporablja tretji Newtonov zakon fizike za reševanje problemov veliko bolj pogosto kot recimo ženska. Moški moda izven trebušne votline, kar mu omogoča, da moda kot zelo občutljiv organ, kar ve vsak moški, ki se je že kdaj udaril ali pa so ga udarili v ta del telesa, da je ta organ izjemno občutljiv na pritisk in tudi je bolečina, ki jo začutite, ko pride do neprimernega pritiska, izjemno močna in hromeča. Da je izločen iz trebušne votline glih zaradi tega, da mu trenutno ali pa dinamično povišan tlak v trebušni votlini ne škoduje. Seveda problem pa nastane, če ima oseba kronično povišan tlak v trebušni votlini, kar pomeni, da pa ta tlak vpliva na to, kako se bo kri iz mod vračala nazaj v trebušno votlino. Ker je v samih modih nižji tlak, ker so zunaj, znotraj mod je višji, znotraj trebušne votline je pa višji tlak, pride do večjega pritiska in more kri iz mod, če želi se vrniti nazaj v trebušno votlino, dvigniti svoj krvni tlak, se pravi, se pritisk krvi dvigne nadpovprečno in potem pride seveda, če hoče iti iz mod nazaj v trebušno votlino, se potem žile, ki so zunaj trebušne votline zaradi pomanjkanja protipritiska, razširijo. In seveda kronično povišan tlak v trebušni votlini lahko potem pripelje do stanja, kot je variokela, ker enostavno je povratek krvi iz mod nazaj v trebušno votlino močno otežen. Lahko si to predstavljate, da ta kri, ki želi iz mod ali pa mora iti iz mod nazaj v trebušno votlino, je v podobni situaciji, kot če hočete recimo na tokijski podzemni železnici se zriniti v skoraj popolnoma nabit vlak podzemne železnice in vas more sprevodnik, pa te pomočniki, ki jih imajo na postajah, vas v bistvu porine noter, zato da v času prometnih konic v vlake stlačijo čim večje število potnikov in tukaj je podobna situacija. Sprav rešitev z vidika AIQ metode, da zmanjšate in postopoma tudi odpravite problem variokele, je, da se v bistvu učite potrebno, da zmanjšate povprečen tlak v trebušni votlini, kar pa je spet povezano s tem, da ste sposobni primerno s svojimi čustvi, svojo kinetično energijo vplivati na okolje in urejevati tisto, kar vam dviguje notranji pritisk. Notranji pritisk dvigujemo pa s tem, kadar se znajdemo v situaciji, ki nas moti, ovira, ogroža in omejuje. In če znamo takrat zaradi primerne čustvene zrelosti in učinkovitosti iti v sproščanje, da to energijo, ki imamo v trebušni votlini, namenjeno s tem, da vplivamo na zunanjo, na okolico skozi izražanje čustev, dejanja in vedenje, ter s tem vplivamo na okolje, da spremeni in nas začne manj motiti, ovirati, ogrožati ali omejevati, se potem dinamično, posledično temu zniža tudi povprečen tlak v trebušni votlini in potem se tudi vstop krvi nazaj v trebušno votlino izboljša in potem pride ta pritisk na širjenje ven, ki jih nabrekne na ven, se zmanjša. Se pravi, podobno, kot če bi vstopali v vlak, ki ni nabito poln, ampak je samo še poln, ali pa je tudi že, recimo, ko greste spat, na pol prazen. Ker če pa moški zaradi kronične zakrčenosti, senzorne amnezije, senzorne utajenosti in nezmožnosti, da se zaveda, v kakšnem stanju je njegova trebušna votlina, ne more definirati, kaj ga kronično moti, ovira, ogroža in omejuje, je pa v bistvu tako, da tudi ko gre spat, je kronično napolnjen vlak, zaradi tega, ker
potniki enostavno ne izstopajo iz vlaka in se vozijo skozi tem vlakom kronično okrog, in pa vsakdo, ki hoče noter priti, enostavno nima prostora in mora pa siliti noter in riniti noter, in seveda se potem lahko vene, ki grejo iz Mod nazaj gor v trebušno votlino, morajo razširiti. Zdaj, kri, ki gre pa iz trebušne votline v Moda, je pa itak z višjim tlakom in gre iz področja višjega pritiska, se pravi trebušne votline, v področje nižjega tlaka, to so Moda, in tam teh problemov ni. Ko gre pa nazaj iz nižjega pritiska v višji pritisk, je pa seveda tako stanje popolnoma fizikalno logično in se ga da z primernim učenjem in dvigom čustvene zrelosti, občutka, dviga učinkovite uporabe agresivne energije, ter seveda tudi potem urejanje partnerskega odnosa postopoma urediti in odpraviti vzrok za variokelo. Pa je pa še hidrokela. Hidrokela je pa nabiranje tekočine v mošnji, ki nastane zaradi slabšega odtekanja limfe iz področja Mod in okoljnih tkiv. Zdaj, že potem, kar sem prej razlagal za variokelo, je tukaj podobna zgodba, samo da pač ni vezana na kri, ampak je vezana na limfo, ki pa deluje po identičnih principih pritiska, ker pač tako kot kri je tudi limfa tekočina, ki se mora ravnati po zakonu o pritiskih, se pravi, tekočina gre iz področja, kjer je pod visokim ali pa višjim pritiskom, v področje nižjega pritiska lažje, nazaj iz področja nizkega pritiska v področje visokega pritiska pa težje. In seveda je zdaj, če ima oseba spet kronično povišano napetost v trebušni votlini, ki se je seveda očitno tudi ne zaveda, in ker se je ne zaveda, je tudi ne more odpraviti, potem tudi, se pravi, tekočina v Moda iz visokega v nizki pritisk gre, nazaj gor pa ne, in se potem pride do zatekanja oziroma nabiranja te tekočine v Modih, ki pa seveda potem tudi otežuje normalno funkcijo in normalno uporabo ali pa hojo, sedenje, gibanje, in v bistvu naredi to, da osebo nekaj, kar je tipično moškega, se pravi Moda, začnejo vedno bolj motiti in spravljati v nefunkcionalno stanje, se pravi utrujati, bolečina ga utruja, ga muči, in seveda tukaj potem dobite lahko tudi stanje, ker se vprašate, okay, zakaj glih Moda, ne? In tukaj je pol lahko dodaten razlog, zakaj imate ta dva stanja, tudi to, da dejansko je vedenje in način življenja in odnosi takšni, da dejansko vam funkcija ali pa popačena funkcija, nepravilna funkcija vodi v spremembe strukture na področju, ki je tipično moško, se pravi Moda. Torej tukaj lahko gledamo na to, da vaša funkcija ima težave vezane na moškost, vezane na moško vedenje. Lahko je tudi vezano na to, da zaradi slabih izkušenj, ki ste jih imeli z očetom ali pa z njegovim očetovskim vedenjem v svojem otroštvu, imate razumljiv in popolnoma objektivno logičen odpor do tega, da bi bil sam oče, ker potem pride lahko do ponovitve enakih odnosov, zaradi katerih ste bil sam v toksičnem okolju ali pa v travmi, in potem lahko pride do tega, da oseba enostavno na podzavestni ravni razvije močen odpor do tega, da ne bo takšen, kot je bil oče, ali pa da ne bo isti kot oče. In najbolj učinkovit način, da niste oče, da se ne vedete kot oče, da niste oče. In seveda lahko tukaj tudi iščemo možen razlog, ne pravim, da je nujno povezan, ampak
Podobno pogosto so težave z modi, vezane na to, da ima oseba pol skozi bolj konkretno analizo preteklosti in odnosov, se pokaže, da dejansko noče imeti kvalitetnega ali pa ne sme pravilno ali pa normalno uporabljati moški organ kot so moda, zaradi tega, ker noče iti v očetovski odnos, čeprav na zavestni ravni to lahko si tudi želi ali pa pogosto tudi seveda ne. Tako da za obe stanji je s pogleda AIQ metode priporočljivo, da se lotite konkretno spreminjanja ali pa zmanjševanja senzorno-motorne amnezije, oziroma v tem primeru bi rekel, da že celo govorimo o senzorno-motorni odtujitvi, ki vam onemogoča, da zaznate in začnete zavestno vplivati na tlak v trebušni votlini, s katerim boste potem lahko odpravili, po mojem mnenju, glavni razlog za obe stanji, in to je kronično povišan pritisk znotraj trebušne votline, ki potem negativno vpliva na kroženje tako limfe kot krvi med trebušno votlino in modi, in na ta način bi potem počasi spremenil razmerje med pritiskom v trebušni votlini in v modih, in nižja, ko bi bila ta razlika, seveda dinamično govorim, ne da zdaj da nimate nikoli povišan tlak v trebušni votlini, ampak da se spreminja, da je pač višji takrat, ko je potrebno nekaj narediti takega, kar zahteva večjo obremenitev, ker je večji stres, in potem pa, ko ta stres, skozi stres problem uredite, pride do sprostitve in potem se tlak v trebušni votlini zniža in potem je cirkulacija in izmenjava tekočin, tako krvi kot limfe med modi in trebušno votlino boljša in se potem tudi problem uredi. Tukaj je tudi verjetno bo treba delati tudi na področju odnosa do ženske, se pravi, tukaj je področje AIQ odnosov, ker v bistvu ženska ima to sposobnost in moč, da lahko dovolj umiri stanje v notranjosti moškega, seveda pa samo takrat, kadar ona to hoče ali pa želi. To je pa takrat, kadar se moški vede dovolj odgovorno, spoštljivo in sprejemljivo do nje, da ga ona v bistvu želi pomiriti, sploh pol, recimo, ko je dneva konec, ko je delo opravljeno in moški zaradi svoje impulzivnosti ima še zmeraj povišan tlak v trebušni votlini, in ona ga takrat lahko s pogledom, z dotikom, z odnosom mu da vedeti, da je pomemben, da ga želi, da ga potrebuje, da ga rabi in da je dovolj njegova vloga dovolj učinkovita, da se ona ob njem počuti dobro, da skozi on s tem, ko on s svojim visokim tlakom in sposobnostjo, da urejuje nered, poskrbi zanjo, da nije ni strah, je potem ona tudi želi in poskrbi, da se on pomiri in se s tem pripravi na nov dan, na novo serijo problemov. In v takem primeru se tlak v trebušni votlini kvalitetno zniža in potem seveda tudi vsi sistemi, ki so vezani na to, delujejo bistveno bolje kot prej. Toliko za danes, v bistvu sem odgovoril, lahko rečemo, na 3 vprašanja, tega tretjega, ki ga pa danes nisem, bom pa prestavil na naslednjo. Tako da se vidimo in slišimo čez teden dni. Upam, da vam bodo odgovori v pomoč pri razumevanju, kako po AIQ metodi deluje človeško telo, človeška psiha, in da vam bo to v pomoč pri reševanju ali urejevanju lastnih kroničnih problemov in težav. Hvala lepa in lahko noč.